Zagotovo je takšno povezovanje ključno, ko se želimo še konkretneje predstavljati na globalnem turističnem trgu. Mi se zavedamo, da je Ptuj zelo pomembno mesto, da v sebi nosi veliko bogate zgodovine, je pa res, da smo hkrati tudi majhno mesto, ne nazadnje Ptuj doprinese k celotni ravni turističnih nočitev okrog 1%. Tako da nam je zelo pomembno, da smo se sedaj povečali v to eno veliko entiteto in bomo še lažje nastopali na turističnih trgih in tako še lažje pridobivali na pozornosti vseh obiskovalcev turističnih sejmov ali pa seveda lažje preusmerjali obiskovalce našega mesta še v preostale občine in seveda s tem širili našo turistično ponudbo, ki jo bomo lahko zaokrožili tudi z več ponudniki, ki seveda segajo zelo široko naokrog.